Lepo pozdravljeni, dragi gledalci, v novem podcastu, ki ga za vas pripravljamo v studiu AIQ Metode. To pot imam dva gosta, ki sta se pred časom, pred pol leta ali pa več kot eno leto, spoznala z AIQ metodo in jo začela uporabljati oziroma se učiti zato, da bi zmanjšala ali odpravila kronične težave, ki sta jih takrat imela. In zato, ker sta v bistvu zaključila ali pa zaključujeta vse 4 programe šole za čustveno zrelost, sem jo povabil v studio, ker sta bila pripravljena deliti izkušnjo ali pa deliti, kak je bilo pred tem, ko sta spoznala AIQ metodo, kak je bilo med samim učenjem AIQ metode, tako na programih kot skozi individualno obravnavo in seveda tudi, kak sta zdaj, kar ne pomeni, da sta zdaj dobro, ampak sta pa upam boljše, kot sta bila na začetku. In smatram, da take izkušnje oziroma zgodbe, ki jih lahko povejo udeleženci pa uporabniki AIQ programov, koristijo vsem vam, ki spremljate AIQ kanal, zato da boste lažje razumeli ali pa tudi sprejeli dejstva, na kakšen način se uči AIQ metodo in tudi kakšne so zahteve in posledice tega učenja, ki je vse prej kot prijetno, sploh določeno obdobje vmes je lahko zelo težko, zelo zahtevno, pa skladno s tem, kakšne travme in zlorabe je oseba preživela v svoji preteklosti in mora potem del te potlačene in zadržane energije, ki jo je v preteklosti morala sprejeti, pa zdaj v drugačni obliki dati ven. In da v bistvu skozi programe in učenje ter vaje, ki so del programa, postopoma dviguje svojo čustveno zrelost ter na ta način spreminja svojo vlogo, odnos do sebe, odnos do drugih in s tem, ko spreminja odnos do sebe pa do drugih, lahko spreminja tudi potem odnos drugih do nje in je vedno manj kronično nemočna ter s tem v bistvu odpravlja glavno vzrok za kronične težave, ki je v bistvu z vidika AIQ metode kronična nemoč, ki se jo oseba ne zaveda ali pa ne zaveda dovolj dobro ali pa zaveda popačeno in ne more iz nje ven. Tako da oba lepo pozdravljena. Začel bom na moji desni z gospodom Janijem Nedeljkom. On je spoznal, oziroma prvič se srečal osebno z AIQ metodo marca lani pri Urbanu, ne? Tako. Na njegovem tečaju AIQ dihanja. Vikend odmik za moške. Aha, tako, no. Potem je pa v bistvu se udeležil 3 mojih spletnih programov, bil je enkrat tudi pri meni na individualni obravnavi, oziroma to je bil bolj pogovor, pa bil si pri Blažu Jurečiču v Ljubljani na individualni obravnavi, se pravi na mizi, tam si bil kolikrat, enkrat ali večkrat? 6krat, za 3 mesece. No, tako. Teda zdaj je na polovici 4. programa in v bistvu tako da lahko rečemo, da je spoznal vse ali pa večino vidikov AIQ-ja, kako se ga uči. Tako da mislim, da nam bo lahko povedal marsikaj zanimivega. Na moji levi je pa Milena Križnik. Ona pa je v bistvu AIQ spoznala v šoli za Karmič, za bioterapeuta, ne? Ja. Ki te je učil Uroš Petan, ne, osnove AIQ-ja. Potem je pa v bistvu lani septembra se prijavila na program za dvig čustvene zrelosti in je potem v bistvu izvedla ali pa šla čez vse 4 programe šole za čustveno zrelost. Se pravi, prvi program je dvig čustvene zrelosti, drugi je izboljšanje partnerskega odnosa, tretji je izboljšanje odnosa z otrokom, četrti pa izboljšanje odnosa s staršem oziroma
da oseba, ki je starš odraslega otroka, lažje razume in spremeni svoj odnos do svojega odraslega otroka in s tem otroku pomaga, da lažje živi. Tako da ona bo tudi lahko marsikaj dobrega ali pa uporabnega povedala. Pa še prva sem bila Pa bila je enkrat na individualni obravnavi, oziroma pogovoru, da smo šla bolj v globino, kaj je vse za temi občutki stoji, ki so se pojavljali na samih spletnih programih. Tako da bom začel kar z Janijem, če lahko razložiš, recimo, kakšno je bilo stanje pred marcem lani, s čim si se ukvarjal, kakšne so bile kronične težave in tudi mogoče kako si takrat razumel razloge za takšna stanja, neželjena stanja, v katerih si bil, tako rekel. Še enkrat lepo zdravim. Ja, do lanskega leta sem bil v večjih kroničnih težavah, ampak si niti nisem zavedal, predvsem svojih, tistega, ki je bil precej očitanja v partnerski zvezi z ženo, ker imaš na drugi strani nekoga, ko ti pove, da je problem, da se dejansko lahko soočiš, narediš prvi korak, ker midva smo imela unikatno situacijo, ko sem jaz bolj v ženski energiji bil na začetku zveze, ona bolj v moški in je to že bilo takoj klešanje, ker nas upada v dinamiko, da smo se s tem ful batlala, pač na začetku zveze sem se jaz itak prilagodil, da me sploh ni bilo, da sploh lahko ta zveza obstajala, ampak bolj vseeno smo se morali ločiti, kaj bomo, ker to tako ne pelje več naprej in smo šla vsak na svoje terapije. Ampak to je še 2 leti, mislim, leto pa pol trajalo, se je še vedno ponavljalo. Potem sem šel na to vikend delavnico Kurbano za moške. Takrat sem spoznal prvi čaj dihanje in takrat mi je odprlo oči, kako v bistvu diham, da se v bistvu ne zavedam, kako pomembno je dihanje. Ko misliš, da je čist nekaj malega, ampak v bistvu vpliva na čist vse odnose, kakšno imaš energijo, kako se gibaš s telesom, kako te ljudje dojemajo okoli tebe, koliko misliš resno, koliko si pomemben. Tudi že, ko govoriš, sem vedno hitel. Zdaj pa, ko na programu dejansko štejemo, si vzameš čas ob izdihu in lahko umirjeno, nimam tistih paničnih napadov. Teda to je ful. Ampak ja, na začetku, ko smo imeli polno teh dinamike, predvsem zaradi mojega čustvenega incesta z mamo, ko sem bil v tej ženski energiji, bi lahko rekli, in ja, težko sem se postavil na ta temelj, da bi jaz vodil to zvezo, ker me je bilo vedno strah napake narediti, v bistvu prevzeti odgovornost, se postaviti zase, zagovarjati svoje mnenje. In ja, takoj sem se prilagodil, ko smo se kaj pogovarjali, sem videl, ok, jaz se bom kaj prilagodil in to je vedno šlo. Ja, čeprav to pa je verjetno bilo bolj otroška vloga, ne toliko ženska. Ja, ker sem se bal v bistvu te napake narediti. Zaradi svoje nemoči, ker sem dobil v preteklosti toliko odzivov negativnih, da dobiš po glavi, ampak sedaj več nisem tisti otrok in sem rabil kar nekaj časa, da priješ to zavedanje, da ne rabiš več imeti tega strahu in da lahko odreagiraš odraslo, ker ni več storilca v prostoru in se lahko odzoveš bolj kreativno, pogledaš, kaj so stvari, da ne greš žrtev, ker to sem imel konstanten problem. V vsakem pogovoru, ko je dala kakšno kritiko žena, sem takoj šel v žrtev in to takoj dol pade. Sedaj pa po vsem tem se lahko bolj kreativno razmislim in se odzovem na kakšen smešen način ali pa in pol tudi ona več nima te vabe, da bi šla v to igro. In kar je ful sproščujoče. Ona je bila pa bolj kaj kronični reševalec. Tako. Mislim, smo oba na nek način, ampak ona je bolj izrazit, ker je imela to vlogo, da se pokaže. Tudi v svoji izvorni družini, ne? Tako je bilo lažje, ker je bila pač kontra mene nasprotje in ja.
Kako je pa to vplivalo na vajen odnos pa na otroke? V katerem obdobju? Takrat predn si to na dihanju prvič opazil. Mislim, konstantno so bili neki konflikti, katerih sploh nisem znal rešiti. Na psihoterapijah sem se ukvarjal, se mi zdi, s tem, kakšne odzive spreminjati, kako sploh se rešiti. Se mi zdi, ful sem imel tega poudarka, kako partnerski odnos rešiti, ker ful me je vleklo energije in se mi je zdelo, kako rešiti to, kako se odzivati, kako včasih smo, mogoče en teden je bilo ok, ampak pol je vseeno neki izbruh bil, nekje ventil počel, ali pa sem jaz kaj zadrževal, pa pol šel v otroški način v žrtev, ko sem hotel to karto igrati, brez zavedanja, da bi hotel, ampak hotela smo si vračati malo, mislim vračati račune, da je kaj naredil, kdo kaj ni. Pa očitke, ne? Ja, klasični cikli. In ja, v neki točki smo se naveličali tega, ker lani smo se tudi poročila in je bil že tu pritisk, da naredimo nekaj v tem koraku. Po poroki sedaj planiramo otroke in je še, mislim, nočemo predati te dediščine naprej. Čim manj, ne? Ja. Ker deloma jo moreš, ne? Ker problem je tudi ta, da vzorci, ki jih recimo prenesemo iz svojega otroškega okolja, glede materinstva ali pa očetovstva, ne, se še lepo aktivirajo, ko dobiš otroke, ne, dokler jih ni. Lahko sicer dviguješ lastno čustveno zrelost, da si čim bolj pripravljen na to, pa da neustrezne vzorce prej opaziš, pa jih prej greš reševati sem, dokler dejansko nimaš otrok. Je to samo teoretično. Seveda je pa partnerski odnos urejevati ključno zato, da je tudi starševski pol vedno bolj učinkovit pa trden ali pa trajen. Ne. Tako je. In še v bistvu tebi daje energijo, ko vidiš, da je uspešen partnerski odnos in te imaš neko podporo, da si nekomu pomemben še zraven. Ker uspešen partnerski odnos je v bistvu nujen zato, da imaš optimizem, da jutrišnji dan ne vidiš kot spet bo nekaj narobe, ne vem, kako se ga naj lotim, kje se bo spet skregala, kje bo spet počlo. Seveda, če imaš take odnose, ne glede na to, kako se slepiš, da vse bo nekako, ne, ko razmišljaš, bi imel otroka, ne bi imel otroka, te glih ne vleče. Ne. Mislim, da je tudi dosti pogosto to ta glavni razlog, da se pari ne odločajo za otroke, ker v bistvu se zjutraj zbudijo, pa imajo več težav, kot pa prejšnje jutro. Pa v tak svet otroka roditi pa res ni odgovorno. Ne. Ja, v bistvu, ko imaš vsak dan pred očmi to nerešljiv problem, se mi zdi, da je kar moraš dati prioriteto temu, kako rešiti prvo partnerski odnos, da greš na srednji korak, da ne z otrokom rešuješ partnerske. Tako, tako pa zloraba otroka. Tako. Hvala ti. Hvala. Milena, ti pa prihajaš že pa iz druga konca, ne? On šele dela na tem, da bo starš, ti si že dolg časa, ne? Sploh si že stara mama, ne? Zdaj. Kak pa ti si, kak je bilo pa tvoje začetno stanje? Ja. Pred recimo septembrom lani, ko si šla na prvi program. Ali pa splošno, kaj bi rada povedala o tem, kako je bilo pred? V bistvu, jaz sem iskala že prej par let, bom rekla, moj, do zdaj nisem vedela, da je to strašna moja nemoč. Jaz sem čutila kaj je to, ne, in tudi so bili prepiri z možem in tudi s hčero in tudi s sinom veliko manj. Ampak mi nikoli ni bilo jasno, od kod je to, dokler nisem rekla, to bo nekaj pri meni. Ne išči tam, išči pri sebi. No in potem sem se tudi v to šolo upisala, Hneli. Tam sem spoznala Uroša in ko je meni tam rekel enkrat, ko greš v to čutenje, pa to ne, da v bistvu ne čutim nič svojega telesa. Takrat mi je nekako kapnalo, da je to, pa je to.
da to mora biti s tem nekaj povezane. In takrat sem dobila tako silno željo začeti čutiti svoje telo. Tako pač nekako se ti zdi, da to bo tista rešitev. To manjka, ne? Ja. Ne. Ampak to se mi je zdela tako dolga pot, ko sem ga poslušala, ne. Ja, to traja, ne. Zdaj sem pa to dala tudi malo na stran, ampak nisem mogla, ne. Dokler nisem pol videla glih tvojega tega objave noter za to čustveno zrelost, za te 4 mesece. 4 programe. Ja. In sem rekla, to pa moram iti. Pa gremo probat prvi mesec. Prvi mesec so bili res, bi rekla, res wow. Da bi že kar mislil, da si že toliko naredil, ne. So se neke stvari začele premikati. In po koncu prvega meseca sem jaz, bi rekla, prvič začutila to mojo nemoč. Da je to, ko pa s tem ne. Pa koliko sem jaz v nemoči, pa ampak to, bi rekla, ko prvič opaziš to, sploh nisem vedela, a jaz to sploh lahko še rešim, kako naj jaz z ljudmi ravnam, ali sem občutljiva, sem to, sem ono, koliko to gre skupaj, mislim, sej poslušaš tvoje te pa ti je nekako vse jasno, ampak ko prideš pa v tist, pa ti pa ni, ampak pa drugi mesec, pa tretji mesec, pa 4. mesec, pa moram reči, no, da ti postane bolj jasno, ampak še vsem pa ni, še vedno ne prideš v tiste momente, ko ne veš kako, ampak zdaj že veš, kje je tvoja nemoč. Ampak zdaj tudi, ko veš, kje je tvoja nemoč, je tako hudo, ko prideš v tist noter. Še vedno ne veš, zdaj veš, da je bila skozi, ampak koliko tist moment odreagirati. Ne odreagiram vedno v redu, ne. Vem, da ne, tudi kasneje pol vem. Ampak moram reči, da med tem programom, drugi mesec, vsak večer sem komaj čakala vaj in dihanje, ne. To pa je, ne, sem 3. mesec se pa to nekako podere. Bi pa že nehal, ne, pa ne bi več, pa je treba, telo boli, dobro, da službe nisem imela tisti čas, ker sem včasih mislila, da ne vem, če bi sploh lahko šla v službo. Take bolečine so bile. S posla ostati, noge so bolele, včasih sem tudi po cel dan ležala. Nisem mogla nič. Pa sem rekla, ja, vredno je. Pa če bom en teden ležala, pa bom en teden ležala. Srečo imam pač to, da moj mož to razume. Ja, to je velika sreča, mislim, to je zelo pomemben. Res. Jaz če rečem, da sem res fejst utrujena, da boli počivi. Tako da to mi je veliko pomagalo. Ampak bom pa tudi rekla, rečemo z možem, vedno je bil eno in isti prepir. Vedno sem iskala, kaj delam narobe. Nisem našla, kaj jaz delam narobe, ampak pa sem že vedela, da jaz delam narobe. Ne bom rekla, da ni nič, ne, ampak je. To mi je bil največji problem pol tudi, da sem tudi šla v to, ne. Ker sem vedela, da nekaj je, da v bistvu ni z njim tako fejst narobe, da bi jaz šla. In jaz vmes med programom, priznam, jaz sem ga hotela zapustiti. To pa ni normalno, to se ne da živeti, to je prehudo, ker to res pridejo taki izbruhi ven. To ti gre človek na živce, rad ga imaš, to se sploh... No, ker zdaj taka reakcija, iz izkušenj povem pri drugih, recimo strankah, ne, ki so pa tudi preverile pri starših, ne, je taka reakcija, ko to običajno ima v sebi to, da je recimo tvoja mama hotela zapustiti tvojega očeta. To je res. Sam ga pol ni. Zaradi takega ali drugačnega razloga. Ampak to, kaj je ona hotela narediti, se v bistvu je tako močno čustvo, ki tudi traja nekaj časa, ne, da pol tudi hčerka recimo to pobere
in pa se to v njeno podzavest zapiše kot normalno vedenje, ne, in pa se to ponovi pri njej. In recimo tukaj pa zdaj vidiš, da kljub temu, da mož je bil, recimo, ajmo reči, znosen, ne, ali pa dovolj dober, da ni bilo nekega očitnega razloga, da bi ga zapustila, ne, je pa pride to iz notranjosti, ko se dost zmanjša zakrčenost mišic, ne, zaradi vaj, pa ko se dost dvigne čustvena zrelost zaradi dejanj, ki jih drugače narediš, zaradi drugačne senzorno-motorne amnezije, da se pa en tak vedenski vzorc, ki je bil predan od mame na hčer, ne, sprav medgeneracijska travma, se pol izrazi v tebi in pol iz tvojega telesa vpliva na tvoje misli, odločitve in dejanje in greš pol takrat, recimo, lahko tem v neko nelogično dejanje, ne. Če ga gledaš od danes, če ga pa vzameš v kontekstu, kaj se dogaja staršem, pa vidiš, da je pač odmev iz nečesa, ki se je dogajalo lahko 30-40 let nazaj, ne. Ja, ker v bistvu res je tako, ne. Sploh prav iščeš, zakaj bi to naredil, pa ne najdeš vzroka. Od sebe čutiš pa, da je to, ne. Ja. Tista intuicija bi ti rekla, aha, pusti ga, to je zdaj prava stvar. Ja, pa vidiš, da sploh tvoje ni. Ja. Tako da pol me je že imel tudi on tako poln kufer, da je rekel, pa jaz bi to čel. Nekaj ustrajaš, ti svoj. Pa se pa to, naenkrat ti je pa jasno, no. No, in pač pride, kar pride, pa ti je vse jasno, da ne rabiš, ni iti, niti se pa prepirati, pa sploh ne. Brez veze in potem vidiš, da je v bistvu to moje, ne njegovo, ne. Da nekaj iščeš zunaj sebe, kar imaš sam nosiš, ne. No, potem je bila, bi rekla, otroci, ne, sem tudi tukaj sem, moram reči, veliko ugotovila, veliko napak sem naredila. Ni jih lahko priznati, ampak jih moraš. Dobro, je, ko že do takrat ugotoviš, da nisi mogel drugače, ne, ker tudi do takrat, čeprav še nismo imeli s starši, sem že začela sprejemati starše take, ko sem pač imela. Jaz pač nisem, tukaj nič kriva, ne, pač kakor je bilo. Ampak moram reči, ko se pa sreča s tem, kaj si od mame na svojo hči dal. Prinesel. Oziroma prenesla, ne? Prenesla, ne. Pa tudi na sina. Sin je bil moj rešitelj. Da pa srečo imam to, da s hčero se lahko to vse pomenim, vse razume, tudi lahko povem, mi odpusti, ne, in lahko sama povem, ne, tak odnos nimam jaz z mojo mamo, da bi lahko, ne, hčero ga imam. Mama ni tako do tebe, ko si hčera do tebe? Mama me pač nima rada, no, nima rada, reče tako, koliko me ima pa rada, pa ona ve. Ampak bi rekla, da me ima. Čeprav reče, da me nima. No, sin pač ni za pogovore. Fajn bi bilo. Še ne. Ja. Tako. Ampak vseeno so spremembe pri njemu. Jaz jih vidim, čutim. So take male, ampak so pa. In to mi je največja sreča. Da dobivam tisto nazaj, kar sem res. Jaz sem tudi šla, bom rekel, v to šolo in to spoznala in vredno je vsega, kar je. Nekako sem globoko sebi skozi vedela, da naša družina ni bila nobena družina, ne, moja družina. In tako sem jaz dobila tisto, da hočem pa svojo družino narediti družino. Samo to mi je bila res želja. Družina, tudi če smo 2-krat na let skupaj, da smo takrat družina, da se imamo rad. Ja, to mi je bila res želja in moram reči, da grem proti temu, no. To je tipično, recimo, kot nekaj ti manjka kot otroku, ne, pol ustvariš nek ideal v glavi, nek cilj, višji cilj, da boš
ti pa naredil dovolj veliko spremembo, da boš ti kot odrasel pa ne boš ponavljal ali pa dopuščal napak, ki so jih tvoji starši pač naredili. In pa z veliko entuziazma, močno voljo, željo se tega lotiš in seveda s svojo zavestjo vplivaš na to, da greš proti tem cilju, podzavest ima pa druge vzorce noter, ne, ker podzavest se pa kopira od okolja v družini, iz katere izhajamo in za podzavest je pa tisti odnos, normalen odnos, ne. In pa pride do konflikta med tistim, kar hočemo narediti na zavestni, pa med tistim, kako vidimo stvari na podzavestni ravni in pa se tukaj zataknemo, ne. In pa smo še posebej razočarani, ker se običajno zavestno ful trudimo, rezultat je pa bolj odvisen od podzavesti kot od zavesti in pa ne dobimo tistega, kar smo si zamislili in pa nam vse dol pade, ne. Pa smo žaljeni, razočarani, jezni, besni, polni očitkov, dvomov, strahu in žalosti in dostikrat iz tega pride izgorelost, kronična utrujenost ali pa depresija. To sem imela, mislim se, tudi to je bilo, ne, to je bilo, da sem bila res izgorela. Tako da na koncu res še vrečke nisem mogla več iz trgovine nesti. Bolečine v rokih so še vedno. To so bile res hude bolečine v rokih, po nogih, spodnji del nog, ne. Še danes so med vajami vedno, ko delam vaje, so potem boleče roke, tudi med vajo. To imamo tule do dol, so skozi bolečine še vedno. Izpuščajev pa ni več, ne, ali si še? Imela si eno obdobje, ki je bilo, ki so bili ful izpuščaji na vratu. To je bil, da sem rekla, da grem do ne vem kam, ker to je srbel, neznosna srbel. Pa kje si to imela? Zgornji del hrbta, vrat? To. Prsten koš? To. To, v bistvu, bolj pa okrog lasišča, pa en čas na to roko. En mesec samih krast, res neznosno. Res to bi vzel nož, pa bi porezal ven. Če bi ti rekel, da to bo pomagalo, bi ga poslušala. Sredi noči sem se zbudila, to se ni dalo več spati, to sem se res do krvavega ščohala čisto. Kak je zdaj s tem? Ni več. Zdaj to se je uredilo? Ni, je pa res, da rečemo, ko bom kako vajo naredila, se bom tudi vmes čutila, da se nekaj odpre, sicer ne vem glih kaj, se pa pojavi. Tako da zgleda, da še bo tam pa tam. Zdaj ni več kronično, ampak je akutno. Da se pojavi, pa ne vem, pač mogoče 2 dni traja, pa pol izgine, ne. Tako da, ampak proti prej zelo malo. Ja, ker to traja kot leče, da se okolje toliko spremeni. Ja, verjetno, ja. Verjetno bo tudi najbolj povezan s sinom, ne. Ker kaj vidim na programih ali pa tudi tako individualno je, da ko se recimo staršu dosti dvigne čustvena zrelost, da en od otrok, recimo, ki ima velike zamere do njega, do starša, ne. Pol, se pravi, in staršu se dovolj dvigne čustvena zrelost, pol otrok te zamere pokaže. Ker v bistvu začuti, da zdaj pa je mama recimo v tem primeru dovolj močna, da če bo pokazal tisto, kar prej nikoli ni smel, ker bi jo prej prizadel, užalil, razočaril, spravil v migreno ali pa v depresijo ali pa v fibromialgijo in podobno. In pol otrok te stvari drži nazaj, pa ko bo začutil, da mama dvigne čustveno zrelost, da se pa lahko sooči s posledicami svojih tudi nezavednih praviloma dejanj, pa pokaže odrasel otrok svojo tisto čustveno sliko, ki starša šokira, ker ni navajena, da se otrok tako odzove in pa rab starš kar nekaj časa, da vidi, da v bistvu v živo vidi, kaj je otrok si v njem mislil, pa nikoli pokazal, ne. In pa ko da pa to čez, ko tudi sin pol izraz to ven, pa starš ga ne zavrne, pa ne zahteva od njega, da ne spremeni svoje vedenje, da se ne lepše obnaša, da kaj se pa gre,
ker ne veš, kolikrat sem te previjala, pa kolikrat nisem spala zaradi tebe, ker pol to vse otroku učitamo. Samo zato, ker nam pokaže, kaj si res mislil o nas, na osnovi tega, kakšni smo bili mi do njega, pa se nismo zavedali tudi, ne. Ali pa smo se. Pa recimo, ko bo ta del še šel čez, bo pa tudi te dermatološke stvari pol bile urejene in jih običajno pol več ni. Ne. Ker so pol v bistvu tudi dostikrat je ta občutek krivde, da se tebi recimo godi krivica kot mami, ki je skrbela za sina, pa bedela, pa hodila v vrtec, pa v šolo, pa morit brisala, pa ne vem kaj, in pa se ta šmrkuc tako vede, ne. In ne moramo si svoje kože in pa nam se koža lahko tudi dobesedno užge na ta račun. In to bo trajalo še nekaj mesecev ali pa včasih tudi leto dni, ne. Jaz bi rekla zdaj, da so že postavila na svoje mesto. Že to obdobje je zdaj že šlo. To je bilo. No, super. Je bilo hudo. Vem. Nisem šla v prepir, ker si nisem upala nikoli reči, sem to pa to. Sem pa, sem delala napako, sem pa možu to rekla. Ampak on ni vedel. On me je vedno rekel, zakaj, ne? Je pa si občutljiva, ali pa si to ni razumel. Jaz sem pa stisko. Prizadeta sem bila. Ja, če ti kot ženska tega ne razumeš, on kot moški sploh ne more dojeti, kaj se dogaja. No, in to je zdaj šlo. Bravo. Tako, to ste mi... to je zdaj šlo. Zdaj pa prišlo... To je zdaj čisto drugo. In s sinom res. Tisto, kar sem, bi rekla, prej zahtevala od njega neko spoštovanje. Jaz sem si samo spoštovanje želela od njega. Nič, sem ti to naredila ne. Ampak spoštovanje si ga ni mogel imeti. Ja, se tisto, kar nam manjka, pa zahtevamo od otrok, da nam dajo, ne. Nisem nikoli njemu rekla, da spoštuj me, ker on me je skozi. Ampak pa možo, ne. Ja, vidiš, kak je, spoštuje me, to, ne. Da bi on prisilil sina, da te ne spoštuje. Mislim, to ni... Dejansko, ne? Dejansko, ne, ampak zunaj sem iskala, ne. Ampak je bilo moje, ne. Zdaj pa naenkrat tega ni več. Čisto drugače je. Ja, vse to spet posledica više čustvene zrelosti, ne, in tudi ne samo tebe verjetno, ampak tudi njega. In pa to sin dojame kot spremembo odnosa, nekaj časa je kaj se zdaj dogaja, ne, pol se spremeni njegovo vedenje, ker ni več pritiskov, ko so bili prej, in pol se tudi on drugače vede, ker je tvoj vpliv na njega drug. In pol to za tebe predstavlja novost, pa rabiš nekaj časa, da se na to spremembo navadiš. Zdaj, če ljudje ne vejo, zakaj se gre, ponovadi na logično spremembo vedenja sina, v tem primeru se odzovejo tako, ko so se njihovi starši odzvali na njihovo spremembo, ne, in pa se podre. In pa spet so užaljeni na tej strani, pa razočarani, pa prekinejo stike, sin pa kaj je zdaj, ne? In pa se nikamor ne premakne in to lahko traja leta in leta. Pa en zboli za to boleznijo, drug za ono boleznijo, pa dostikrat zaradi takih stvari recimo starši pokopljajo otroka. Pa sploh ne vejo, da je to razlog, ker ne spustijo stvari, da bi se uredila, da bi se našla neka pravica. Vsaj tako, po tem, ne pa če še takrat ne, ko se je to dogajalo, da se vsaj pol to uredi. Tako da ja, krasno, super. Kak je bilo pa pri tebi, ko si začel s programi? Na začetku je bilo kar odpor telesa na vseh frontah. Dihalne vaje so mi šle posebej na živce, sploh, ker so povezane z levo, z moško stranjo, ki uživa. Leva je ženska, desna je moška. Ampak leva uživa v štetju, ne?
Leva možganska polovica. Tako je. To pa v smislu leva stran, da si govoril o telesu. Možganska polovica. Pokazal s telo, pa nisem pa vedel, kam ki uživa v štetja in to mi je šlo izredno na živce, ker se čist vedno zgubil, šel odtavale misli. Izredno, komaj sem čakal, da se tiste vaje konec, dihanja predvsem, ampak po drugi strani telesna pa je desna možganska polovica pa je zaspala prve 2 meseca, ker je bil odpor telesa takšen, da sem se komaj trudil in šele pol, ko sem začel bolj kreativno razmišljati, smo res vse luči prižgali, pa da sem res ostal pri zavesti, pa smo rekli, to in to je že pomagalo, da sem ostal pri zavesti in dejansko videl spremembe. Na programu smo oba z ženo, tako da smo tudi en drugega opozarjala, ko vidiš, kaj gre, kar mi je včasih šlo na živce, da vidi pri tebi, ampak vsakodnevno odnose je tudi tako, da že tu je nek trening bil, neka vaja, tako da smo oba rasla v teh vajah. Včasoma se vse izboljšalo, še posebej, ko sem začel vkomponirati od Blaža vaje, ki so bile aktivne na mize, tako dejansko ne moreš selektivno izbirati, ko včasih pri teh lastnih vajah se malo izmuzneš, narediš malo. Okrog problema, Tako. In včasih ne začutiš tistega strahu, ki bi ti prišel ven iz boka, noge, potisneš dovolj v tla. In ko začutiš takrat zraven učitelja, dejansko vidiš, kako pomembno je, da to čutiš, pa da nič hudega ni. Da je ok, če se sprostiš, pa če je mišica sproščena, da se ti nič ne bo zgodilo. In potem sem res vzel te vaje, da sem komaj čakal, da širimo na en program, pa da nekaj novega odkrijem. Vsakodnevno se mi je toliko odpiralo, da je bilo neverjetno. Kak je pa, pa žena dojemala stvari na programu? Oziroma, koliko vam je bilo lažje, verjetno lažje ali pa bolj učinkovito, da sta bila oba na programu, ne pa samo eden od vaju? Definitivno je bila neka brca za oba, da imamo nekaj skupnega, pa da oba se prijema tega problema, pa potisnemo to zvezo naprej. Bila ta neka gremo naprej ko neka teammate v ekipe, da hočemo isti cilj, je že bilo ful spodbudno. Ampak prva 2 meseca do novega leta, prva 2 programa je bilo tako, da smo se en z drugim bolj ukvarjala, videla napake pri drugem. Bolj pa spoznaš, koliko je nemoči in kroničnih problemov imaš pri sebi, da pozabiš drugega. Gledaš na sebe, ker imaš poln koš, toliko nemoči, na katerem lahko delaš, se ukvarjaš sam s sabo, da spoznaš, da je škoda energije se ukvarjati z drugim. In komaj čakaš, da rešuješ pri sebi, pa da nisi več reševalec drugih, kot sem bil sedaj. Celo življenje reševalec drugih, ker sem bil prvo reševalec mame, pol pa reševalec drugih odnosov. In tu sem videl svojo vrednost, ampak zdaj, ko opuščam to reševanje, vidim, da lahko rešujem uspešno druge probleme, ki jih imam, in začutim tam vrednost. In potem mi zraste ta da nimam več nemoči. Se velikokrat spomniš na teh 5 korakov do boljše zveze? To pa tam, ampak je kar, Ker, kak sta pa recimo, ko sta štela skupaj, skozi čustva, sta se poslušala? Kakšna je razlika, kako nekdo dojema eno ali pa drugo čustvo? Sta opazila te razlike ali pa sta pa lažje pa bolj razumela en drugega? Ker včasih sem jaz hotel malo tišje štet, ko bi moralo biti mogočno agresivno čustvo, pa me je opozorila, pa sem takrat obil hočem malo nižje, kot sem itak navajen, ker je avtopilot prišel. Se ponovi, to je že zadnja vaja, ko več nisi toliko pri zavesti in se moraš kar truditi. Jaz tudi njo včasih, ko je kar hotela malo drugače, ko vem, da ima tam problem s tistim čustvom, da smo se malo jela, malo uskladila, da je obema ful pomagalo, ko smo slišali en drugega v prostoru.
ga pol tudi opaži zdaj, recimo, kot posledico tega, da imaš višjo čustveno zrelost, ali pa da tudi bolj razumeš čustva, da lažje sam prepoznaš, v kakem čustvenem stanju je recimo nekdo, ki vpliva na tebe ali pa kako ti vplivaš na nekoga. Definitivno, to je zelo močno. Prepoznam takoj v vseh odnosih, kaj se dogaja, kako se ljudje počutijo. Tudi ko ne bojim se več močnih čustev od žene, ko včasih nisem imel kaj naredim s tem, ker sem se v bistvu že svojih močnih čustev obal. Zato sem bil vedno v tej nemoči kot zombi, ker vsaka reakcija je bila ono, kaj le s tem, ne? In pol se filaš z nezdravo hrano, z nekimi dejavnostmi, ko te otežujejo, s pretiranim delom in pol v bistvu, da ti znižujejo to, da se ne rabiš za čustvi ukvarjati. Ko pa to malo se paziš, da sedaj med vajami, ko čutim, sploh v tem v 4. mesecu, pa ko ne počneš teh ovirajočih dejanj, ti toliko energije ostaja, da dejansko lahko učinkovito počneš neke stvari. Da se dejansko lotiš vsi pri zavesti zaradi vaj z štetjem, da mi misli ne uhajajo, ker sem skozi imel problem s tem že v pogovoru, kako slediti pogovoru. Sem je začelo dolgočasiti in sem šel odplaval. Zato pa mi je dejansko pomembno, ker imam toliko energije v tem, da v prave smeri usmerjene. Super. Ko si pa zaključila zadnji program, ne? Kako bi recimo opisala razliko prej potem, tako iz čistega tvojega praktičnega pogleda? Kje si videla, kje lahko recimo določiš največje razlike v plus, pa seveda tudi kje vidiš, da še recimo nimaš, da ni prišlo do takih velikih razlik. Če lahko to sploh določiš. Vedno je še prisoten strah, dosti velik strah. Jaz sem imela velik strah do ljudi, do odnosov, ne vem, tisto občutek, kaj pa ta hoče od mene, ne. Tukaj je še mogoče malo ostalo, ne malo, ampak kar, to se še vedno ustrašim tega odnosa, ne, sploh ga še ne prepoznam, ali res kaj hoče, čigavo je moje, njegovo, ne. Tako da tukaj je še, to je še. Drugače, boljš je pa to, da moja samozavest, da se ta energija ti ostane, nisi več v taki nemoči. Ker sem bila 24 ur v nemoči. Vse, kar je bilo nemoč. Ne morem, ne gre. Začneš prepoznavati, da ne rabiš, da gre. To je za mene največ, no. Ker skozi to se mi zdi, da te korake delaš. Moč odpada, ti pa rasteš. Se mi zdi, da je samo tukaj, no. Bi lahko rekla, da zdaj drugače razumeš svoje meje, pa jih tudi drugače braniš ali pa uveljavljaš. Jih že, bom rekla, ampak še vedno je še pa pol, a je bilo prav ali ni bilo prav. Ja, to je logično in tudi potrebno, ne. Še pol tisto, ali ne, je res, da tudi imam čas, da pomislim preden nekaj naredim. Kar prej nisem, ne kar bom. Prej je bil takojšnji odgovor, ni bilo možnosti. Takoj, ko je nekdo nekaj od tebe zahteval, si mogla to narediti brez razmisleka. Ja, absolutno, ja. No, sej, to je tudi recimo en od namenov teh dihalnih modulov, ne, ki se jih učite na programih, so glih to, da vidite, da je možno si vzeti čas za premislek. Recimo, ko analiziraš kak prepir, ali če bo to en in drug recimo razmislila, kako so izgledali prepiri pred tem, ne, pred AIQ-jem, je ponovadi. To pa je. Ponovadi, ko vprašam, reče, da
da prej je to izgledalo kot en tak zelo hitra partija tenisa, ko sta oba na mreži in sam dum, ne, in si tako hitro odbija ta žogco. Ta reče neki, drug reče neki in pa tup. In pa namesto, da bi šla vedno počasneje, da bi dleko se recimo pogovarjati ali pa tukaj pa gremo že v konflikt. Dleko sta v konfliktu, bolj bi mogla razmišljati, kaj bo povzročila naslednja beseda, naslednji stavek in vzeti si par sekund časa, preden nekaj poveš. Gremo glih v nasprotno smer in je vedno manj časa. In pa v bistvu na začetku, ko prav opazuješ čas ljudi, tudi na individualni, ko prije recimo par, vidiš, da na začetku še se pogovarjata skozi racionalni del sebe, skozi zavest, pa ko nekdo nekaj reče taga, pa to zbode unga, pa se čustveno odzove, pa reče nazaj nekaj, pa zbode nasprotno stran in pa se iz tega zavestnega pogovora spremeni v kreg dveh podzavesti in pa v bistvu sam mečeta en drugem očitke, to ono tretje in pa iz tega pride pa en kup močnih čustev, ki ne rešijo nič. Ampak pride do samo še večje zamere ali pa se še bolj utrdijo. Ne. Me glih zanima, če tudi vedva opasta to, da zdaj, ko čuta močnejša čustva v sebi, da upočasnita pogovor, da vključita noter čelni reženj, pa da preden nekaj rečeš, razmisliš, kakšen vpliv bo to imel na bližnjo prihodnost ali pa na daljno. Ne? Ja, to je razlika, ja. Je. Jaz vem, prej, ko smo se prepirala, pa nisem spala celo noč, ne. Danes povem, kar mislim, ne, on nazaj pač karkoli pač reče, ne, ampak se me ne dotakne več, ne. Jaz si mislim, v redu. In jaz zakaj grem spat in jaz spim, ne. Kar prej nisem. Ja, premlevanje je bilo pa, ne. Ja. In pa je zdaj recimo, kak bi definirala rezultat vaših pogovorov ali pa prepirov zdaj ali pa prej? Ja, zdaj prepirov ni v bistvu skoraj. Ni prepirov, ni. Pogovori pa, ko so, ne, jaz vsej ne vem, jaz tudi drugače vprašam. Najverjetneje. Verjetno, da ne. Če ni drugačna akcija, pa ne more biti drugačna reakcija. Ne? Ker tudi, rečemo, ko začutim nekaj, kar vem, da sem prej tudi, ko je prihajal domov, pa če je bil kak dogovor ali nekaj, pa se ga ni držal, ne, tisti je že bilo jeza se je stopnjevala, pa si rekel, ne bom, ampak ko je noter stopil, je to kar bruhnil ven, ne. Zdaj je to čisto drugače. Pa opaziš, da je tudi on drugačen do tebe ali pa Absolutno. Je oboje stransko je. Je, ne. Vid, da je drugo, da ni. Tudi omeni včasih tako uspod omeni kaj, ne, ampak ne bi preveč, še ne bi. Ja, seveda. Še ne bi. Pa on je tako vedno bil v redu, ja. Pa še zdaj je v redu. In je vse v redu. Pač mu dovolim, da je to, kar je. Okay. Kaj ti pri tebi vidiš recimo odnos s partnerjem, partnerko? Kak bi lahko določil recimo spremembe v komunikaciji, v medsebojnih vplivih zaradi tega, da imate oba višjo čustveno zrelost poprej? Definitivno smo oba pomirjena, ko imamo te razlage, ki jih dobimo na programih, kako stvari delujejo in si že to razbije ta strah, ko hočeš kakšno akcijo narediti, kaj povedati, se oba zavedamo, kako stvari stojijo, da ima vse neko podlago, da ni samo da se nekaj izmišljuje, ko se včasih hotel neki konflikt rešiti, samo zato, da si hotel nekaj izmisliti ali imeti svoj prav, ampak zdaj dejansko vidiš, kaj se dogaja, kaj je cilj tega konflikta, kako hočeš rešiti, kako hočeš iti naprej.
manj je tega obtoževanja, nekih trditvenih stavkov, ampak bolj vprašanja, da vprašaš, kaj ti misliš, kako si se počutila, bolj tega, pa da dejansko se slišiš, da si vzameš čas, da razmisliš, kaj te je nekdo vprašal, da ni samo, da že razmišljaš vmes, kaj ti je kaj boš ti povedal, da bolj to, da vidiš, da si upoštevan, da si tam. To je tista, ne imeti svoj prav. To je tudi velika, kar se mi tudi zdi, da ne rabim več. Imeti svoj prav, ker... Kar odpade. Ne glede na vse, ne? Mislim, ne rabim, ne. Ne rabim imeti svoj prav. Meni je važno, da je meni noter lepo, pa ali je prav ali ni prav. Kako pa zdaj razumeta stanje meja v otroštvu, kako je okolje spoštoval vajine meje, vajine interese recimo v otroštvu pa mladosti, pa ali sta zdaj zaradi vsega tega, ker sta se učila, pa kar se še bosta učila, drugače začela čutiti, razumeti in uveljavljati meje, kje so meje, ker se to veta, ne, da pač pri AIQ je ful pomembna membrana, da vemo, kje je naša meja, kje smo mi, pa od kje naprej nismo mi in kaj pa se dogaja, koliko okolje spoštuje ali pa ne spoštuje meje, ki jih imamo. Ne. Ker ta nemoč, v kateri smo vsi bili prej, je v bistvu dostikrat glih povezana s tem, da nisi zmožen braniti ali pa določati, kje je tvoja meja, ali pa določati, kdo lahko to mejo prestopi, pa zakaj, pa do kjela gre. Ne. In pa, če tega ne moreš sprovajati, se dejansko počutiš kot ena država, ki nima meje določene ali pa nima na meji ne policije, ne vojske in lahko pač vsi delajo s to mejo, kar jim paše. Grejo ven, grejo noter, vzamejo, kaj rabijo in seveda dobimo nemoč in to pa dobimo kaos. Je bilo pri vaju tudi tako? Ja, jaz bi rekla, mejo se še učim. Tukaj se res učim, ker to je bila moja neznanka. Mi je pa lušen, ko malo mejo vidim, da mi jo uspe, da si jo upam postaviti. Za mene je veliko vredno. Napredek. Ja. Moj napredek, ki sem ponosna na njega. Super. Ja. Jan, ti? Jaz tudi iščem, kdo sem sploh jaz, kje so moje meje. Mislim, da sem bil prvih 26 let doma v čustvenem incestu in sem bil toliko... Tam mej ni, ne? Tako je. Zma so toliko prilagojen, da me sploh ni bilo, ampak sem samo tam bil pomočnik mami. Tako da sedaj se v bistvu na novo učim, kje začutim, da so moje meje, kje imam odpor že do nekega vedenja v okolici, kako se ljudje obnašajo do mene, kaj dopuščam, ko prej nisem. To je na prvem pogovoru, ko sem bil pri tebi. Sem rekel, da sem skozi si delal neko toleranco, ker sem kot otrok v odraščanju tudi opazoval, da mi neke stvari ne pašejo, pa sem pač mislil, vsi se sprijaznijo s tem, pa bom se pač jaz tudi, mogoče bom kdaj koristila, ne, mogoče kaj iz službe ali karkoli, si govoriš neke izgovore kot otrok. Ja, to laži se. Ja. Ampak sedaj vem, da mi to samo škoduje. Ne. In sedaj v bistvu na novo s temi vajami ugotavljam, kje so moje meje in dokot lahko ljudje dostopajo, da si več ne dopustim, da dejansko postavim mejo, povem jasno, agresivno, jezno, kaj hočem, da hočem svoj cilj, da nočem več biti zapostavljen, nepomemben, v nemoči, ker nisem več tisti otrok v tistem okolju, ampak želim biti odrasel. V bistvu moraš biti, ja. Ja. Ker osnova odraslosti je, da več problemov urediš, kot pa narediš. Ne? Zdaj, če ne veš, kje so tvoje meje, ali pa če ne moreš doseči to, da drugi tvoje meje spoštujejo, pa ne moreš reševati problemov, oziroma lahko rešuješ probleme drugih, zato ker te izkoristijo, ne moreš pa reševati potem svojih.
ki si izkoriščen. Ne. Sem imel konstantno problem reševati druge in pol mi je toliko energije že šlo za to reševanje, da meni kup problemov ostavne, ki niso bili rešeni. Ja, se pa tebi je bilo pa Ja, meni je bil to eden največjih problemov, tudi ko smo šli v te, tukaj bi jokala, tukaj bi... Ti si imela bolj funkcijo pepelke, ne, v izvirni družini. Ne. Ja. Pepelki pa niso pustili med mej, ne. Mačeha se vtihala v njo, obe njene hčere, ne, so se vtikale v pepelko in tukaj ni imela nobenih, ni mogla postaviti nobenih meja, ki je bila pač tista nevredna. Ne. Nevredna, ja. In pa se ti to v podzavest zapiše in pa ne moreš postaviti mej, ker se ti zdi čuden ali pa narobe. Jaz da sem nevredna, ne. Zdaj še mi še pojav. Se mi še nevrednost pojavi, tudi ne vem, po kakej vaji, naslednji dan, tudi v službi se mi to naredi. Takrat je najbolj hudo, ker so sodelavke in imaš občutek, da si, ne vem, kako bi temu rekla, smetnem. In se mi mogoče enkrat na teden še vedno zgodi. Takrat je beg boj, ali se gor postaviti, ali se dol. To so težki dnevi takrat, ko se to pojavi, no. Takrat glih ne znam glih prav še odreagirati, potem grem domov, mi je takrat doma šele pol jasno, ker tam se to tako se kot tak film se odvija, ne. Skriv, zrastel, skriv, pobegnil, ne bi pobegnil, ne smem, ne. To je 1000 vprašanj čez cel šiht, no, ali službo, ali pač. Ko pridem domov, se dol usedem, takrat mi je pol jasno. Kaj je to bilo danes v službi, ne, da sem se počutila tako, ne vem, pa mi je jasno. Da sem imela, ali bi ušla, ali bi sploh ne bi šla več, ker pustila bi, ker odpoved bi dala, tako pride na momente hudo. Pravim, to se še vedno pojavi. In zdaj že vem, kaj je to. In potem pa pač probam se malo odmakniti, pa biti v sebi toliko, da pač to mine. Vse drugega ni, ne. Ja, ni. Učiti se, v napakah se, nimaš kaj druga. Za konec bi kaj takega povedal še, kar nismo še do zdaj obdelali, ali pa še kako izkušnjo na svet, misel za gledalce. Ja, koliko mi je ta program dal, da sem se začel zavedati svoje nemoči, da lahko naredim sam korak, ki ga nikoli v življenju nisem mogel. Sem vedno rabil nekoga, ki me je premaknil, ženo, da me iz svojega doma odpeljala, da sem lahko naredil ta korak, sodelavce, da naredim neko podjetje skozi nekoga, da grem na kosilo. Težko mi je bilo samemu, zdaj pa vidim to svojo vrednost, lahko sam naredim korak, da nisem več nemoči. Že to, da sem danes tu na podcastu, se mi zdi veliki korak iz tega strahu, v katerem je skozi bilo moje telo, v tej rdeči luči, v kateri delamo. To mi je izjemno dalo, tudi vidim v okolici, ko so bile včasih muhe, so sedaj slone, ko jih prej sploh nisem pazil, naprimer svojega psa, kako je prestrašen, koliko sem dal tega na njega, ko se boji na kavč skočiti, pa tak, da skoči, ko sem včasih jaz tak, ko zakaj ne moreš, ker je ta strah prisoten. To je en se mi, da je kar pot, ki še se le začenja, da sploh se začneš zavedati tega, na čem lahko delaš, da vse imaš neko razumevanje, pa da bolj samozavestno greš v reševanje tega problema, ker imaš vsaj neka orodja, ki jih nikoli nisem imel, ker si bil v tej nemoči, da kako sploh razumeti to, ker ko greš po internetu malo gledati, vidiš 10 na svetu, pa ti dela samo možgani, pa jutri pozabiš, pa ne rešiš problema in se ti non-stop ponavlja
z leti tudi že jaz sedaj pri 30 vidim, da vse bolj vpadam v vedenje staršev, ki so hmele. Ko sem si že prej pred leti govoril, nikoli ne bom taki, ampak veš, da vse bolj postaješ podoben in kako zdaj pristopiti na ta drugi tir, ne? Da greš neko svojo pot, katero si res želiš, ker se mi zdi škoda, da bi šel na tem avtopilotu, ker to ni videl sem, da po teh tirnicah ne bom prišel do svojega cilja, ne? Ker lahko sem samo jaz svoj korač, ne da bo moje drugi govoril vedno celo življenje, pa da bom jaz prilagojen, če bom to hotel, ne? Kar želim. Ja. Kar izvoli. Ja, jaz bom pa rekla tako, vesela sem res, da sem te spoznala, da sem šla v to. Bi zajokala, sreče. In moje besede, moje hčere. Mami, tako si mi pomagala. Ponosna sem na tebe, pa še zdaj, ko te vidim, boš veliko ljudem pomagala. Iz nasvetim, če drugega ne. Pa tisti, kjer te pozna, ko bo videl, kakšne korake si naredila, boš hotel to. In to veliko pomeni. In kljub temu, da je še vedno hudo, jaz sem neizmerno srečna. In takrat tako bom vztrajala naprej. Ker zdaj je samo to moramo čez dati, kar smo, ne vem, če kar 4 mesece programi, ampak ko začutiš, to te tako vleče naprej, da ne moreš se več ustaviti. Tukaj je lepše življenje. Pa še ni to, ampak jaz ne znam povedati, no. Se si pokazala, besede imajo, pač do nekje pridejo, ne. Ker je take težke okoliščine, ne, v katerih si ti gor rasla, ne. To spreminjati, ne, pa ne spreminjati samo s tem, da pač odmisliš, pa si rečeš, saj ni bilo tako, ali pa to, ko dostikrat ljudje reče, boš obrneš nov list, pozabiš, odpustiš, pa greš naprej, pa bo pol vse v redu. Bilo bi enkratno, če bi to dejansko laufalo tako, jaz bi to najraje videl, sam v bistvu vidiš v praksi, da je to samo prelaganje problema na enkrat, na drugič, ali pa na nekoga drugega. Ali pa na nekoga drugega, res. In v resnici pa se treba soočiti s tem, kak je bilo, in se zavedati, da nisi več otrok, čeprav imaš recimo podzavest lahko tako kot takrat, ko si bil otrok, ampak da danes imaš pa v bistvu drugačno funkcijo, telo, moč, in da če že tvoji starši niso znali spoštovati tvojih meja, ne, da se pa ti naučiš spoštovati prvo svoje meje, potem pa bolj, ko znaš spoštovati svoje meje, bolj lahko tudi spoštuješ meje drugih, ne. In bolj, ko ti spoštuješ meje drugih, bolj lahko oni spoštujejo tvoje. In seveda je pa življenje postane bistveno lažje, zaradi tega, ker se v njega noter naseli več reda, ki pa ni spet tisti perfekcionističen, obsesivno-kompulzivni red, ampak je tak dinamičen življenjski red, ki v bistvu temelji na telesu, pa na telesni, lahko bi rekli, tej enostavni, včasih rečejo tudi kmečki logiki, ki jo telo ima, in pa v bistvu vidiš, da če imaš, prej mi je ena gospa pisala, da ima pač grbo odzadaj, ne. In kaj to pomeni? Sem napisal, to, da imate nekoga na grbi in ga ne znate dol dati, in pa piše nazaj, jaz se ga imam res. Ni napisala koga, tako vseeno, ne, ampak je napisala, na grbi ga imam že 50 let. Pa šele zdaj sem se zavedla, da dejansko ga imam res na grbi in da mi to telo kaže že 40 ali pa 35 let, ne. In ko to ko začutiš, da lahko
postaviš mejo, pa rečeš, lej, tukaj pa ne moreš naprej, ker je to nespoštljivo, spravljaš me v nemoč in pa jaz v bistvu s tem trpim, pa to trpljenje pol ali spremenim v sebi v neko entropijo ali pa to trpljenje pol dam naprej drugim ljudem ali partnerju ali otrokom, pa oni trpijo zaradi tega, to nikamor ne pele. Pa je čisto razumljivo, da lahko tudi sreče zajokaš, ko vidiš, ko dobiš moč, da si sam na svojem. Ja. In da pa lahko to tudi drugi opazijo, spoštujejo to in da ti lahko tudi to braniš, pa dosežeš. In pa seveda je v takem okolju bistveno lažje imeti kvaliteten odnos s sabo in tudi z drugimi. Pa ko ugotoviš, da lahko to braniš, da tega te ne more nihče vzeti. Ja, kot otrok ne moreš, ne? Ja, Zdaj pa lahko. Ja. In Mene ta ugotovitev. Tudi bolj učinkovito lahko izražaš čustva. Ja. Včasih si jih izražal, pa ti niso verjeli. Ja. Zdaj pa dejansko vidijo, da misliš resno. Ne? Ko je oba, ko sta prišla prvič sem, je bilo isto. V bistvu sem videl dve odrasli osebi, ki sta pa imeli občutek, da sta v bistvu neobogljena kot majhna otroka in da iščeta nekoga, ki jo bo branil. Ja. Dejansko sta se mogla pa, in to sta se očitno kar dobro, če nista še zaključila, ampak sta pa na dobri poti naučila postavljati meje, tako sebi kot drugim, in pa dobiš ta občutek, da bo jutrišnji dan boljši kot včerajšnji. Ja. Definitivno. Ja. In pa ko to otroci vidijo pa začutijo pri starših, da se jim to spreminja, pa gre vsem boljše. Krasno. Ja. Hvala za obisk in za delitev izkušnje, zgodbe. Mislim, da bo marsikom pomagala razumeti sebe, pa razumeti, zakaj je tako ali pa so tako, kot so. In takih zgodb nikoli dosti slišati, pa razumeti, pa videti, da obstaja možnost, da stvari, ki lahko izgledajo tudi brezupne, postopoma spremeniš na boljše. Samo seveda tudi, tako kot sta lepo oba povedala, ni lahko, ni prijetno, niti ni hitro. Ja. Prav vem, ljudje večinoma, tudi ko mi pišejo ali pa me sprašujejo, kaj mi lahko naredite. Primer sem imel, da pač je gospa ena imela težavo, da ni mogla hoditi in je prosila za pomoč, da čez en mesec bo mogla začeti delati na vrtu. In če bi lahko zajkujem to zrihtala, da bi čez en mesec, jaz jo popolnoma razumem, samo enostavno se to ne da. Mislim, je tudi napisal, da lahko naslednjo leto, do takrat že, v enem mesecu pa take stvari enostavno ne moreš reševati, ker so pretežke. Tako da, hvala vam za obisk. Hvala za povabilo. Hvala za povabilo. Jo bom čez kako leto spet povabil, da ta povedala, pa kaj se je Rade zgodilo v mestnem času, Ja. da bojo lahko tudi ljudje pa videli, kaj se da v enem letu narediti, če sistematično ali pa bolj sistematično delaš, pa da vedno bolj pustiš telesu, da ti sugerira ali pa vodi, kaj je prav, pa kaj ni prav. Vam gledalci pa tudi hvala za vaš čas, za to, da ste nas pogledali, pa upam, da ste se iz tega tudi kaj dobrega naučili. Pa lep pozdrav.